Gledate Gorenjska poročila na GIP TV. Lepo pozdravljena, Mateja Rozman Amon, direktorica Ljudske univerze Radovljica. Prejšnji teden ste v Radovljici imeli poseben obisk, kot pravzaprav ne samo v Radovljici, temveč v celotni Sloveniji. Slovenijo je obiskal Nikolas Schmidt iz Luksemburga, zadolžen za delovna mesta in socialne zadeve. S kakšnim namenom je prišel v Radovljico? Ja, on si je v bistvu izbral dva projekta, ki sta sofinancirana iz evropskih sredstev, pač iz njegovega področja, in eden izmed teh je bil prav naš PUM, projektno učenje za mlajše odrasle. To je program, ki je namenjen mladim od 15. do 25. leta, ki niso dokončali šole in niso zaposleni. In ravno ta projekt se je izbral, želel ga je videti, želel je zvedati, kako delamo, kaj delamo, in moram reči, da je bil obisk zelo uspešen, no, je bil zelo navdušen, zadovoljen s tem, kar je videl, in pač lepo, da smo dobili v bistvu neko tako priznanje. No. Za kakšen projekt je pravzaprav šlo in koliko časa je ta projekt potekal? Zdaj, pri nas PUM izvajamo že od leta 2000, to je zdaj že 23. leto teče. Iz evropskih sredstev, zdaj iz zadnje perspektive, je bil pa sofinanciran od leta 2016 do zdaj. Tako da on je želel pač videti, kaj smo delali v tem obdobju in predvsem zvedeti, kaj sploh delamo, kako to poteka. Je bil še kdo drug z njim? Ja, pridružil se mu je tudi minister za vzgojo in izobraževanje, gospod Dario Felda, in pa tudi številni predstavniki drugih ministrstv, ministrstva za delo, družino in socialne zadeve, preko katerega PUM tudi poteka, se pravi preko ministrstva in Zavoda za zaposlovanje Republike Slovenije. In potem so bili tudi predstavniki ministrstva za vzgojo in izobraževanje in pa predstavniki ministrstva za kohezijo, ki pač dodeljuje evropska sredstva. Torej, ta projekt je sedaj zaključen, se pripravljate že na kakšnega novega? Ja, zdaj mi čakamo, pogodba se izteče konec aprila in čakamo v bistvu na novo perspektivo. Nova evropska sredstva se šele bodo začela dodeljevati, tako da nas tudi malo skrbi, kako bo po aprilu naprej. Nekako upamo, da se bo vse sestavilo in da bomo lahko nemoteno delali naprej. Mi pa smo se z našim mikrofonom odpravili na PUM v Radovljico in z nami je mentor Janez Albert Novak. Lepo pozdravljeni. Koliko časa PUM deluje že v Radovljici? V Radovljici pa deluje že več kot 20 let. In v čem je poanta PUM-a in koliko PUM-ovcev pride vsak dan sem? Različno, zato ker so nekateri v šoli, nekateri pridejo samo na prakso, nekateri pridejo na učno pomoč, ampak recimo, da jih je do 24, to je taka idealna številka. In kakšne delavnice organizirate na tem mestu? Ja, v bistvu PUM-o je projektno učenje za mlajše odrasle, tako da jim probamo najdeti prostor, lahko je doma, lahko je v šoli, lahko je tudi pri nas. Poleg teh učnih pomoči pa probamo jih animirati z različnimi delavnicami, to so lahko recimo filmske, video ali pa mogoče fotografske, torej neke ustvarjalne umetniške delavnice, lahko so pa tudi čisto tematske. Se pogovarjamo o različnih težavah, ki jih pač mladi trenutno doživljajo. To so lahko, ne vem, zlorabe drog, alkohol, medosebni odnosi, vrstniško nasilje in druge. Skratka, jim dajete različne nasvete. Tako je. Največ je pa seveda pač nekih psihičnih težav, tega se je zdaj med korono še malo povečal, tako da med mladi je v bistvu veliko je stiskno. Tako da jim pač svetujemo, jih poslušamo in pomagamo različne načine. In koliko časa PUM-ovci ostajajo pri vas? Poprečno preživijo recimo 7 ur, pač tukaj je PUM je odprt nekje od 7:30 pa do 4 smo mi mentori tukaj, sama hiša oziroma mladinski center je pa odprt do večera. Se menjavajo, niso vedno isti? Mislite, udeleženci ali mi mentorje? Udeleženci se menjajo, pač pogodbo, ki jo podpišejo z zavodom, lahko podaljšajo, torej osnovna traja nekje 10 mesecev, potem pa s tem podaljšim do 1 leta, zdaj mi jih seveda po tem časovnem obdobju ne spodimo, ampak jim pač probamo pomagati, če se mogoče niso kaj končali, vsekakor so jim vrata tukaj zmeri odprta.
Vi ste udeleženka tukaj v PUM-u, kako vse skupaj poteka? Zjutraj imamo običajno jutranjo animacijo, potem se pa skupaj odločimo, kaj bomo delali čez dan, kdaj imamo kakšno kulinariko, torej kaj izpečemo, skuhamo, kdaj, jaz imam veliko tudi učno uro, zelo sem jo glih imela. Potem veliko krat imamo tudi kakšne delavnice, danes imamo reči ne alkoholu. Večkrat gremo tudi nekam obiskati različne ustanove, da se informiramo, tako da meni je kar fajn. Torej, veste, kaj poteka ta mesec, 30 dni brez alkohola? Niti ne preveč, zaenkrat še ne, zaradi tega, kot nisem zaenkrat še poslušala, tako da ne moram vedeti preveč, ampak po mojem bo v redu. No. In vi ste tukaj že od meseca decembra? Ja, od 28. decembra imam pogodbo, sicer sem že prej mehal hodila, da je treba pogodbo, je treba nekaj časa počakati, da imaš pogodbo. Tako da se je od konca decembra, ja. In kako se počutite tu? Meni je ful fajn, glih danes sem se pogovarjala z mentori, da mi je boljška doma, zaradi kot je kot nekako zavetje za me, mi je super. In potem upate, da boste kar del časa ostala tukaj? Ja, upam, da najdel, zdaj smo se pogovarjali, da do konca avgusta, ampak bilo fajn še kakšen mesec, tako da čim del, no.